Prav res bi šel v Trst, lej, še dvojno ti plača, bi domov pošiljal solde. Jaz pa ne hrenknim, da bi pošiljal domov italijanski denar, ma kaj še. Ja, tvoj oče bi prej pod kurusnik, kaj kupil. Se mu ne bo treba. Bom ostal jaz doma. Nekdo mora držati slovenski jezik po konci. Ja, in kdo opet tebe plačal? Vse lepo pojet v zborima za familijo noš, ne zaslužil. Ja, najboljše, da vsi gremo, vse pustimo Italijanem. Ja, lahko enikova ni treba misliti na preživetje. Saj se bo še šola podrla. Veste, kje je prostor za brcanje? Ja, gospod Terčer. Doppio salario. Lepo se sliši. Povejte, je kdo od vas že danes lačen kruha? Ne. Dobro. Potem se vam ne mudi. Ko podajate žogo, tudi namerite. Če je ne, konča kar nekje. Tega pa nočete za svoje življenje. Na 3 področja morate gledati, ko razmišljate o služenju denarja. Kruh. Ali pošteno priskrbim zase in za svoje? Srce. Ali bom rasel v darovih, ki jih imam? In skupnost. Bo zaradi mene družba boljša? Ja, ma, jaz moram iti, doma nas se sedem, kruh mi pretehta. V redu, če si se tako odločil. Ampak če greš, pojdi kot Slovenec, ki zna 2 jezika. Ne kot fant, ki je pozabil prvega. Premisli o goriški Mohorevi družbi. Lahko ti pomaga, da boš redno dobival slovenske knjige. In naučil te bom, kako brati pogodbo, da ne boš ostal brez dopja v žepu. No, jaz pa grem za učitelja. Krasno. Oglasi se pri meni. Slišal sem, da skupina bralcev potrebuje mentorja. Pa ti? Si se tudi ti že odločil? Ma, ne še. Saj vemo. Anton je naš vezni igralec tako na igrišču kot v življenju. Bo že našel svoje mesto. Kot sem rekel, k sreči se nam nikamor ne mudi. Do sobote napišite odgovore za 3 področja. Kruh, srce, skupnost. Žoga gre tja, kamor meriš. Zvečer bo pa tekma. Na igrišču, seveda. Člani Marijine družbe proti pevskemu zboru. Kdor izgubi, bo en teden skrbel za učilnice in dvorišče, pa da bo šola ostala cela. Svet je širok, poti so v njem zapletene. Fant, ti prožiš svoj prvi korak iz hiše očetove. Kam? Mladenka, ki boš morala izbirati med ravno potjo poštenja in med 1000 blodnimi stezami. Tebe vprašam. Kam? Narod slovenski. Kam?
Jasna nam mora biti pot, da pridemo vsi, mladina in ljudstvo, do vzvišenega cilja, ki blesti v daljavi. V življenju pridejo nad človeka najrazličnejše bridkosti in preizkušnje, a nehalo bo pregnanstvo, žalost in beda. Tisti dan bomo zamenjali svojo začasno domačijo z večno, kjer bo Gospod obrisal solze iz naših oči in ne bo več žalovanja in trpljenja. Pa tudi iz vseh zemeljskih nesreč in preganjanj, iz revščine in razvalin je vedno zopet zrasla ponosna četa slovenske mladine. Glej, nove mlade sile prešinjajo telo slovenskega naroda. Še je mladina med nami, gorka, čvrsta, čista in vesela, kot veter, ki prinaša novo pomlad. Celi paradiž stopa človeku pred oči, ko izgovori besedo družina. Njegove misli poromajo tja za ognjišče. O, stara prelepa slovenska navada, o, prisrčni družinski obred. Koliko blagoslova si že priklicala na naše hiše in domove, družinska molitev. A v mnogih hišah je družinska molitev utihnila. Mladi naši fantje in zorna dekleta, že zdaj sklenite, da boste v svojih družinah, ko jih boste imeli, vsak večer skupno molili. Tiha sreča bo spremljala vašo družino. Pobrigajte se tudi za starše, da ne osivijo osamljeni. Revščina zdaj vodi komando in ne država, ne občina nočeta videti siromakov. Kdor pa hoče biti duhovnik, mora poznati odpoved. Poleg lastne odpovedi je dolžan vsak, kdor nosi duhovniško suknjo, da živi v njem ljubezen do revežev. Duhovnik naj bo oznanjevalec nauka Božjega ne le v besedah, temveč tudi v dejanju. Poglejmo bistro v valove življenja in si zaupno povemo, kakšni so ti valovi in kakšni bi morali biti. Za to nalogo, prijatelji, smo ustanovili naša društva. Naj bodo socialna šola, v kateri bomo sejali zrna, ki naj oplode naše družine, vasi, društva, stanove in narod. Postanejo naj naše prave ljudske univerze, ki hranijo slovenski rod. Od vseh strani drvijo proti njemu mogočni valovi, da ga uničijo, da zdrobijo njegovo dušo. Težko je imeti zavezan jezik tam, kjer bi človek smel in moral govoriti. Če kdaj, je zlasti v naših časih potrebno, da se tudi na zunaj ne sramujemo svojega rodu. Kako lepo bi bilo vsem Slovencem, ko bi sami sebi ne žagali veje, na kateri visimo. Bogdaj, da bi izpregledali vsaj v zadnjem trenutku. Kaj bo, ne vem, saj smo kot kapljice na veji. Bil sem izgnan, v ječi, lačen in zaničevan. Toliko sem prestal pod fašisti v borbi za slovenski jezik. Nisem si pa mislil, da bom moral zaradi sovraštva med brati trpeti še kot zločinec in narodni izdajalec. A zdaj vem, odkot vrejo mogočne sile, ki držijo po konci ljudstvo. Zvestoba je od Boga, kjer vidi človek v delu za domače ljudstvo službo Božjo in kjer svojo zvestobo prepoji z blagoslovom in svetostjo vere. Tam je mogoča taka nerazrušna edinost v prenašanju trpljenja, enotnost v odporu, ki je tih, nem, a stalen
zvestoba. To je bojni klic vsem trpečim. Zvesti Bogu, zato zvesti narodu. Zvesti bratom, ki se jim krivica godi. To je naša vera, močna vera, ki naš pogled obrača v večnost. Divja burja, sonce žgoče, vinski grički, zgodni ptički in nad vsemi skalni nanos, kakor skrbni oče. To Vipavska je dolina, zemski raj in cvetno morje, sadni vrt, ki ga spomladi bela vila orje. Le poglejte vinske griče, cerkvice na njih so v krogu. Bele cerkvice, ovčice čuva mati v logu. To dolino ogradili so očaki tisočletni. Stari nanos, sivi čaven, javornik priletni. Kaj za to, če burja tuli in močne hraste trese? Nas Vipavcev iz doline burja ne odnese. Tu ostanemo, kjer zrasli smo v viharju in vročini, dokler Bog nas ne pokliče k večni domovini.